unui etap din Ljubljana, ne? Anyway, do se odpravljamo na Krško. Na? Na nek event. Mi smo sređeni za ta dogodek na Krškom, ki ga organizira abl.si. In pa seveda, moj Miško tudi pripravljen celo dopoldne, namesto da bi se učila za maturo, tako da sem malo zapostavila to maturo. Lej, vse za kar mi. Evo ga, moga lepotca. Koga čakamo, Žan? Čakamo, tizija, ki vedno zamuja, ne? Teba Patrik. Največji red flag pri ljudeh, ki zamujajo. Se strinjam. Tako da ne zamujam. Pravda, da sem jaz naučim skozi. Okej. Opozoriti prej. Majke mi, mene je krvara glav. Kako se vi počete, gospod? Ne vem, kako se počete. Prej, vedno se mi to vzvrti v glavi, pa što je... That's crazy. Crazy, it's crazy. Prosto ne bi smel imeti avta. Ne, spoh ne bi smel obstajati vijolične filme. Gdje imate inspiraciju za ove felge? Za ovako boju? Imam inspiraciju od starej auta. Znači, jako se mi tiže, taka specijalna boja. Zakaj lažeš? Kaj si pregovorila? Vidimo, da naš profesionalni pravec avto upere avto od spodaj na vzgor, oziroma kar od strani na vzgor in potem gre spet na dol. Ima izjemno zanimive tehnike pranja, ampak pustimo mu uživati. Zamujaš njeno uro, kje si bil? What's the deal? Znači, užalaj name in sem grabil... Podlažet. Jaz bi mu ful zamerila na tom mestu. Evo, zakaj ti hočeš skozi zmešati neko sranje? Pa ni drame, gledaj, ni. Ja, mora biti drama, če ni drame, ni zanimivo. Evo, ni hotel sem reči. Se pelamo proti Krškom in seveda mislim, da smo sami na tej avtocesti, pač tako jaz ne vidim, da bi bil kdo za nami ali pa pred nami. Karjera 4.50. Bi mogel biti za nami, Ikea, njega. Mi je vse po predpisih, ratal nam je najti pravi izvoz, pa je na parih krogih vožnje v krožišču. Avto presežem, imamo jo v Alcantari, povsod tudi tukaj po armaturni plošči. Imamo seveda tukaj pa še v Urco.
tale avtomatski menjalnik, ki je tudi uvit v Alcantaro. Potem imamo ob strani še karbonske tole, da potegnemo, da gremo iz avta. Zelo je specialno, s tem sem hotel kukar prehraniti na teži namest kljuke. Specialno zadnji ima kletko iz karbona. Zici so seveda z vezenjem Vesek RS. Vezenje tukaj lepo armaturki, imamo pa belo. Povsod so tele belo vezenje. In pa seveda napis GT3 RS, ki pokaže na čudovit model avta. Res se pravi lepotec. Evo, tukaj imamo za regulirati, se pravi, ventilacijo. Seveda tukaj za temperatura, gor dol. Tukaj imamo pa vse indikatorje, ki nam kaže obrate in pa seveda hitrost. Ja, pozabila sem omeniti še eno zelo zanimivo značilnost. To, da ima tale avto ob strani na prsovoznikovem sedežu gasilni aparat. To tukaj le vidimo. Tako, fulja luškan. Če slučajno gre kaj narobe, ampak ponavadi ne gre. Imamo pa tudi, se pravi, tale bucket sice. Ki so, seveda, tukaj imamo Alcantaro, potem belo vezenje, usnje in pa seveda tele racing pasove, da smo varni, a ne pri dirkanju v tej nori zverini. Vidimo pa tudi, da imajo zici airbag. Zadi, dejansko s tem avtom bi se še dali tako v trgovino po nakupi, tako da tukaj zadi lahko daš kako banco sadoleda ali pa kaj greš kupiti kruh, kaj več pa ne bi šlo. No. Sam ne mogu biti. Bo zafura, ne? Evo, mi se počas poslavljamo tega dogodka. Bilo je noro, bilo je super. To bo fenomenalno. Kaj pravite, fantje? Mene bo to, sam ne greš spat, ker sem malo. Greš nečem, če ne greš. Evo, ona še delat, kot vidite, on je kirurg. Zdaj imaš 18 ur za delati. Daš, kako je eni del. Po moje ta avto, tako kot ena guma od Ferrari, tako da, ampak lej, ne, ne, ruškanje. Vmej se video posnel. Kiki, zdaj se mu cena dvigamo. Imamo se dole, ki smo srečni. Zdaj, da golf ne bi bil golf, če bi bili spet neki problemčki. Poleg lučka zagovorljivo. Zdaj prižgala še lučka za pneumatike. Pa še za spodrsavanje. Sploh ne moram izključiti pa še tega spodrsavanja, tako da lahko driftava zdaj. Lejte in se učite. Tu vzameš, da imaš indikatorček barov, ne? Pa tu. In zdaj bomo mi to probali, ne? Zdaj tu, na tak noš pregor, ne? Zdaj ne pokaže, koliko je tle notri. Dva pa pol. To vem, da je ta uredi. Ta nej, ta nej. Zdaj treba še te drugo, ne? Še malo. Mislim, če so doleda, ne moram meri pojesti. Come on. Dan se je zaključil izjemno uspešno, prišli smo živi in zdravi na cilj in prišli smo obenih domov. Se vidimo v naslednjem vlogiču. Love you, Tika fam.